Jaz bi nekako tako rekla, da ta proces nasledstva mora potekati vsaj v 3, če ne 4 korakih. In prva najnujnejša zadeva je, ki je tudi po mojem najbolj problematična, da se lastniki tega ne zavedajo. Se pravi, oni morajo najprej ozavestiti. Ko ozavestijo, se počasi začnejo pripravljati na to, načrtovati, tudi kakega svetovalca potegnejo zraven. V tem 3. koraku pa je potem to izvedba, v 4. pa je potem tudi, kako bi rekla, uvajanje naslednika, to, da se sam naslednik izobražuje, razmišlja o tem, kako bo to družinsko podjetje peljal naprej. Mislim, da je pri tem ključna komunikacija. Zaradi tega, ker zaposleni so po navadi podjetje. Brez zaposlenih podjetja ni in zaposleni nujno morajo sprejeti tistega, ki jih vodi. In mislim, da je pri tem ključno, da pričnemo pravočasno, ne glede na to, ali se odločimo, da bomo nastavili zunanjega direktorja, ki bo pomagal nekaterim družinskim članom, da peljejo to podjetje naprej, ali bo to nek družinski član, sin, hči, kateri drugi družinski član. V vsakem primeru je to potrebno pravočasno skomunicirati, da je on že dalj časa prisoten v podjetju, potem je ta proces samega izstopa ali pa nasledstva, dejanskega prenosa na tega naslednika bistveno lažji. Jaz mislim, da je ključna napaka komunikaciji. To pomeni, da oni predolgo to informacijo, da se bo to zgodilo, držijo zase. Oni ne komunicirajo tega, ker sami pri sebi neke zadeve premlevajo, morda se tudi bojijo tega svojega lastnega procesa staranja in imajo malo strahu pred to neko črno luknjo, kaj pa bom, če ne bom podjetnik, kaj ne bom, če ne bom direktor. In mislim, da je to ta ključna napaka, da predolgo to zgodbo držijo nekako v svojih rokah in potem zmanjka časa. Potem je čas za upokojiti se, ali pa morda se celo kakšna bolezen pojavi in je treba v zelo kratkem času nekaj na hitro spremeniti. In to ni okej.